Za konec pa pogledamo še v Celje, kjer ima svoje prostore Elena Sofija Seničar, ki s svojimi terapijami lahko pomaga tudi živalim. Torej, danes je v naši družbi priznana energetska terapevtka Elena Sofija Seničar. Lepo pozdravljena. Pozdravljene. Elena, vidim vaš dva čudovita kužka, ju lahko najprej predstaviš. Katerih pasem sta? To je mini jorker, punčka, ime je Čopka. Je videti po čopku? Ja, je videti po čopku, tak en bandit. Ja včasih rečem, da to je križanec meždu ježem i veveričkaj. Zelo pa skočna i mirna. Druga je pač maltežanka, stara je 3 leta. Dejansko, kak vam reči, tudi zelo mirna pasma. Imaš že odvedno pse, imaš to v zadnjem obdobju šele, kdaj si se navdušila nad kužki? Nad kužkami sem navdušila še v otroštvu, ker mi smo živeli doma, pa bili pač tudi živalci pri nas. I na splošno živali to je nekaj posebnega, kdaj imaš doma, kdaj pač izradi otrokov, ker imaš občutek neke vrste odgovornosti, da žival treba nahraniti, malo nas prihod. Ti dve sta stari koliko? Čopka je zdaj bo 2 leti stara, Ugica zdaj že 4 leta. In sta hišni živalci ali jih imate veliko zunaj, ste veliko na sprehodih? Ne, to je hišne živalice, glede na to, da jaz imam stanovanje. I v stanovanju so, se veti, kada imaš žival, malo paziš otroki i malo paziš sveda na dlako. Ja se izbrala tu pasmo zaradi toga, ker je dlako ni pušče. Edino obovezu, kateri imaš enkrat na mesec, pa greš kot frizera, pa sfriziraš jih. U njih dlaka raste kak človečeski las i zelo pač drugači crkljivki. Plus, ja jih naučila ljuljati kakati na pelinjičku doma. I oni u mene ljuljati kakati na pelinjički. Sta lepo negovani, lepo vzgojeni, imate pa tudi ene posebne dodatke na svojih paščkih. Kaj točno je to? Je to tvoj energetski nakit? Ja, glede na to, da jaz sem energetski terapeut i tudi delaju s živalami, delaju svoju terapiju, energetsko oglaševanje kak za živali, tak i za ljudi. Kateri pač ščitim jih od različnih stresov, pa brišem določene jim programe. I nekako porajtala mene ideja, da lahko mi tudi živali zaščitim na nek način. I sem pač naredila en obvesek za živali. To je energetski nakit za živali. Нареен є із чистого серебра і внутрі є брилянт. Діянську щитість живав від стресу, від негативного околя, уплива. В світі здає праздничний, гдай час, і попокоє тут зоні, живав зело зоні мірно. Ти си прийшла практично єдина на таку ідею, да би легко нарадила на хід за живалі, ких крати помага живалім кот терапія. Я. У бійсту, веш, кай енергія, то є все посуд околь нас. И эту энергию туди да сопрограммировать и дать ее на материю. Али то живая материя, али то убийство мертвая материя. No, na tvoji spletni strani sem prebral, da je veliko ljudi, ki je že preizkusilo, ki je kupilo ta nakit, ki ima ta nakit in ga je dalo svojim ljubljenčkom, praktično pomagalo, da so ozdraveli od čudežnih bolezni, če temu tako rečeva. Ja, enostavno ščitit, tot nakit ščitit žival, ščitit biopolje živali. I zanimljivo je to, da spodbudit nekako imunski sistem, eno programu, da je žival začnet na energetskom nivoju iskat samo sebe rešitev. In ne pomaga samo za kuške, pomaga tudi za druge živali, katere recimo vse, kam lahko damo vse? Lahko mi dadim to v akvarij, pa zanimljivo to, da voda ni bodo pokvarila se v akvariju. Pa tudi lahko na kletku hrčika, konji, krave, kar koli že. Sprav, kjerkoli, katerim kolim živali lahko pomagam? Vsim živaljem, vsim živaljem to je v pomoč. Imam tudi eno
Энага господа, который сырар и делает сыр из козьего млека, переколоткат имате обвески козы веч дают млека. Ну, супер. Елена, хвала за тали найн поговор. Твои живахни кушки и ти гресте здей на спреход, кай не? Я сведа, кер уже коми-коми чакаю да ми грема. To je bila zadnja letošnja oddaja Štiri tačke. Seveda bomo Hana, Zoja in moja ekipa z vami tudi v naslednjem letu. Srečno in zdravo 2018!